Naj najprej predstavim današnje razpravljavce. Na moji levi sedi Jernej Zupanc, predstavnik Mlade akademije in tudi član Sveta za znanost in tehnologijo Republike Slovenije. Tudi bivši raziskovalec na fakulteti za računalništvo in informatiko. In bioti. In bioti. Na moji desni sedi Pika Založnik, bivša raziskovalka na FDV-ju in tudi glavna koordinatorka Svobodne univerze. Bivše. In potem naj pozdravim še Saša Slačka, predstavnika Visokošolskega sindikata Slovenije in raziskovalca na Fakulteti za družbene vede. Zdaj, če začnemo z mogoče najbolj osnovnim vprašanjem, kdo so prekarni delavci v visokem šolstvu, kdo so te osebe, ki so v svojem delovniku soočajo z elementi prekarnosti in približno koliko jih je. Vprašanje za vse. Kako začnemo? Jaz si niko. Mislim, če se skrenjamo. Aha. Sej, mene bolj zanima, kdo so prekarni delavci. Ni nujno, da poznamo točne škodilke. Dobre, če predlagam, da znamete mikrofone, pa me kar dopolnijo in pa se hodi, ker tudi jaz ne poznam čist škodilko tako. Po mojem prekarni so vsi, ki niso za nedoločeni čas. Spogodbo za nedoločeni čas je tista, ki po mojem definira to, da ti je nekaj, da ti je nekaj res zagotovljeno za dlje časa in da ne rabiš razmišljati o tem, kaj bo čez en mesec. To so pa po mojem več stopen prekarnosti. Pač prva stopna prekarnosti, ki je relativno zaščitena še vedno, so raziskovalci, ki so lahko tudi že 15, 20, 30 let na fakultetih zaposleni, ampak imajo pogodbe za določen čas in ko se izteče, je od milosti oziroma od zagotovljenih financov, mislim, ali bojo podaljšali ali ne. Potem še bolj prekarni so tisti, ki so recimo raziskovalci, imajo delno zaposlitev na fakulteti, ampak krati nimajo 100% pokritev in so potem še SP in še kaj druga zraven delajo. Najbolj prekarni so po mojem tisti, ki so na kakšnih avtorskih honorarjih in samo v bistvu pridajo tja, odpredavajo to, kar me zapotipajo in grejo. In ima fakultete razen tega, da jim plača na meni, da bi obveti studenti. To je po mojem, ampak možno, da se motim in so še kakšne druge skupine. Imaš nekaj številke, ampak jaz sem, pač imam ene podatke, ampak so kar stari, misli stari. Že. Da si prišla. Jaz se je prišla. Te so sicer iz 2014, takrat sem pač nekrat ta strana Ciklisa pobrala dol podatke za Univerzo v Ljubljani. In zdaj takrat sem, če vzamemo te raziskovalce, ki pač štukajo pogodbe eno za drugo, pa so za določen čas. Edini indikator, kaj bi lahko najdla, je, da je na Univerzi v Ljubljani zaposlenih tako malo pod 4000 raziskovalcev in 1000 od teh nima nič pedagoške obveznosti. Torej so pač 100% raziskovalno zaposleni, kar pomeni, da bi lahko sklepali, da te so na pač pogodba za določen čas, torej pač ena četrtina, tako nekako. No? Zdaj, pod zaposlenih ni bilo veliko tam, pa treba je računati, da nekaj jih je tudi na medicinski fakulteti in zdravstveni fakulteti, kjer je pač upravičeno, da so samo delno zaposleni. Za te kategorije, ki si ti omenil, pač bi se strinjala, da so te. Medino dodala bi še dve kategoriji, ki sta tudi nekako, mislim, sta imate elemente prekarnosti. Za eno ne bi rekla, da so sploh da gre za prekarno delo, so recimo študenti. Zdaj, nekateri delajo pač kot študentsko delo, sodelujejo v raziskavah, tu pač ne vidim nekih takih problemov s tem. So pa tudi študenti, ki delajo v sklopu predmetov, v bistvu delajo projekte za svoje profesore. To ne vem, če rekla, tudi da je prekarno delo, to je v bistvu izigravanje in pač sistema. Zadnja kategorija so pa še strokovni sodelavci.
Zdaj, nekateri strokovni sodelavci so v bistvu raziskovalci brez doktorata in so potem zaposleni na teh delovnih mestih. Ostali strokovni sodelavci so pa, bi pa tudi rekli, da imajo pač elemente prekarnosti, ker pač nenehno poslušajo, da so zamenljivi in na zadnje na Mariborski univerzi so na rektoratu rekli, da pač te zaposleni, ki se pritožujejo nad mobbingom, da v bistvu ne vejo, kaj mobbing v resnici je. Tako da, mislim, oni tudi pač občutijo, čeprav so zaposleni za nedoločen čas, tudi občutijo to neko negotovost, da pač jih bojo zamenjali in jih, ja, sem, mislim, da te pravne oblike, recimo, so bile naštete, ne, seveda, dejanska prekarnost je potem lahko tudi drugo vprašanje, ne, tudi tisti, ki imajo pogodbo za nedoločen čas, so lahko bolj ali manj nesigurni, pa tisti pogodben za določen čas, bolj ali manj. Za nekih pravih podatkov tudi jaz nimam, ne, tudi recimo, kar se tiče pogodb, teh pogodb civilnega prava, avtorskih, podjemnih, ne, enkrat sem gledal neke podatke z univerze in tega je bilo ogromno, ampak problem je, da tudi recimo izredna predavanja, ne, tisti, ki so že zaposleni, izvajajo prek avtorskih in podjemnih pogodb. Ne. Tako da nisem nikjer našel podatkov, kjer bi to bilo sistematično povezano, ne, da bi se vedelo, kdo je zgolj prekarec, mislim, prek avtorske pogodbe, kdo pa ima to za zraven. Ne. Zdaj, kolikor poznam za fakulteto, na fakulteti za družbene vede, tam je v teh letnih poročilih ta kategorija zunanji sodelavec. Ne. In zato tu je težko reči, ker nekateri so dejansko zunanji sodelavci, ne vem, Arne Hodalič, recimo, pride učiti študente fotografijo, kot zunanji sodelavec, pa ni zdaj, mislim, sam tudi nima želje, da bi se zaposlil na FDV, ne, pač ima tak način dela, ne, tako da težko reči, kateri so zdaj to ljudje od zuna, iz prakse, ki pridejo kaj predavati, nekdo pa je to, so to ljudje, ki so recimo doktorirali na FDV in so jim potem rekli, ne, žal pač varčevanje, ne moramo te zaposliti, da boš pač predaval pa predavala prek avtorske pogodbe, ne, je pa opazen trend v tej smeri, ne, če gledam skozi leta, predvsem tam od 2012-2013 naprej, zmanjševanje števila zaposlenih in povečevanje te kategorije zunanjih sodelavcev. Ne, torej, skoraj zagotovo ne gre za ljudi, ki predavanja upravljajo prek avtorskih podjemnih pogodb. Če sam dodam, te na zadnjo soboto je bilo objavljena številka za Univerzo v Mariboru, pa tudi tam pač ne moreš razbrati, ne. V bistvu so zapisali oziroma so javili novinarki, da je na avtorskih in podjemnih pogodbah zaposleno, ne vem, skoraj 1000 ljudi. Od tega je polovica ljudi sodelavcev medicinske fakultete in zdravstvene fakultete. Ne. Torej so zdravniki, ki pridejo, torej za tiste vemo pač. On zdaj za ostalih, ne vem, za stalo polovico, pa tako kot je Saša rekel, pač ne vemo, a so upravičeno ali neupravičeno pač na pogodbah civilnega prava. Zdaj, kot kaže, pač neka preprosta pravna opredelitev prekarnega dela pač ni čist na mestu, ker vedno bolj tudi skozi razprave, ki jih imamo na gibanju za dostojno delo in socialno družbo in tudi na teh srečanjih se vedno bolj pojavlja pač neka nova opredelitev oziroma nekoliko drugačna opredelitev, da so to tisti ljudje, ki morajo živeti iz meseca v mesec, iz leta v leto, težko načrtujejo svojo prihodnost in tukaj ne gre samo za neko preprosto pravno za neko pravno opredelitev, ampak gre za nek nov način življenja. In v tem smislu me zanima, kakšno je življenje prekarnega delavca v visokem šolstvu oziroma mogoče drugače, kakšno je življenje mladega znanstvenika v Sloveniji? Prekarnost, ne, omenili smo, da ne bi bilo to nekaj novega. Zdaj, v vseh, kar sem bral v materialih od tega društva, nisem nikjer zasledil ene kategorije, ki se pa, po mojem zdi, meni
najbolj prekarne na nekaj čemsih. In to so v bistvu lastniki in direktori malih DOO-je. Zdaj, zakaj bi bilo pa to tako zelo prekarno? Ne? Pa vam povedal primer. Ustanovil sem podjetje leta 2013, naložiš osnovna sredstva, ustanoviš pač vse pravne zadeve, poštimaš. Potem sem si rekel, okay, ker še ni nekih prihodkov, si ne bom izplačeval plače. Pač direktor je Ernest Zupanc, pač zaposleno je Ernest Zupanc, ne bo izplačal plače, dokler ne bo nekih prihodkov. No in en mesec kasne, oziroma mogoče malo kasne, pride iz FURS-a kuverta, v kateri piše, aha, vašemu zaposlenemu niste izplačali plače, oziroma niste plačali prispevkov, kar pomeni, da če v 8 dneh ne poravnate tega, boste najprej vaše podjetje bo oglobljeno za 10.000 evrov, potem boste vi kot direktor oglobljeni za 4.000 evrov in še plačati boste mogli te zadeve. Tako da prekarnost ne, je zelo, zelo, zelo širok termin. Glede vsega ostalega, bi pa čisto, glede to, da imam par slajdov, bi rad pokazal eno ozadje, oziroma da postavim vso to prekarnost v nek kontekst, zato ko visoko školstvo ne deluje ovakno. Pa bom poskusil svoje mnenje čim bolj nazaj držati, pa sam razlagati, kaj kaže podatki. To je prvi graf. Sicer, zelo veliko se govori o tem, kak je visoko školstvo podfinancirano. Tako, generalno slišite to povsod. Ampak če pogledamo od leta 2007 pa do 2014, kolikor imam tukaj podatke, vidimo, da je kljub temu, da je v zadnjih letih bilo nekaj padanja, je vseeno financiranje visokega šolstva zraslo za 15% v primerjavi s letom 2007. Zdaj, če primerjamo to število študentov, ne, je pa precej upadlo glede na tak. Ne bom se opredeljeval pretirano, ampak vedeti moramo, da trend, demografski trend, kaže, da bo šlo to še navzdol. Zdaj ne vemo, nimam trenutno podatkov, kako globoko bo šlo, ampak število študentov je v upadanju. To je pač prvi podatek. Zdaj, drugi podatek je, da je med letoma 2011 in 2014 na Univerzi v Ljubljani je padlo število zaposlenih v vseh kategorijah, ampak v nekaterih kategorijah bolj kot v drugih. Zdaj bi postavil vam vprašanje, pa v bistvu retorično, ker bom zelo hitro na njega odgovoril sam. To so tri kategorije, ki so največje. To so spremljevalni delavci, oziroma mislim, da je J kategorija, potem so pedagoški delavci in pa raziskovalni delavci. No in verjetno si lahko sami ustvariti svoje mnenje, katerih je najmanj, oziroma katerim se je najbolj poznalo to, ta recesija na univerzi. Jaz vam pa razkrijem, da je najbolj od vseh je padlo število raziskovalcev, sicer za 23%, kar je v primerjavi s pedagoškimi delavci, ki pa da sem za 9%, ni tako. Tako da iz tega bi se dal sklepati, da so raziskovalci na univerzi veliko bolj prekarni kot pa pedagoški kadri. In ko sem delal to raziskavo, oziroma nisem delal raziskave, ampak bral sem letno poročilo Univerze v Ljubljani, sem našel tudi eno zanimivo kategorijo, ki se reče B kategorija, to so vodstveni delavci. V to kategorijo spadajo dekani. Ampak tisti, ki so dejansko zaposleni na delovnem mestu dekanov. In če računamo, koliko je članic Univerze v Ljubljani? 30? 33, tam nekje, ne. No, verjetno vas bo presenetilo, da je na delovnem mestu dekana, torej vodstvenega delavca, je zaposlenih tam 90 ljudi. Zato se pravi, zakaj pa, če imam 33 dekanov, zakaj ni več zaposlenih? Zaradi tega, ker če si dekan, nimaš določenih ugodnosti. Okay, zdaj si pa poglejmo, kaj te ugodnosti dejansko pomeni. Zdaj, tukaj je osnovna plača. Zdaj, vzdel sem nekoga, ki je v 55. razredu, zato ko sem pač dobil ta plačni list in sem ga lahko šel analizirati. Pod osnovno plačo pedagoškega raziskovalca na univerzi spada tam 30-50% raziskovalnega dela, 30-50% pedagoškega dela, torej neposrednjega in posrednjega dela študenti, in pa 10% upravljanja. Redo, se bomo zapomnili, torej pedagoško delo in raziskovalno, ki naj bi ga bilo 30-50%. Na plačo, osnovno plačo, pride najprej tisti dodatek, položajni, to je dekana, ki si ga ne moreš izplačati, če si dekan. A ne? Če si na dekanskem delovnem mestu, lahko si ga pa izplačaš, če si na pedagoškem delovnem mestu. Poleg tega imamo tukaj pedagoško nadobremenitev, zaradi tega, ker je 63. člen zakona o visokem šolstvu opredeljuje, da vsi delajo 6 ur, razen izjemoma lahko delajo do 8 ur in zaradi tega, ker so po bolonski reformi, so se ti programi nagrmali, zato da je bilo dovolj ure, da so se lahko vsi pedagoško nadobremenili. Zanimivo odredi pa dekan, ne? Pedagoško nadobremenitev. In gremo dalje, tukaj se ne plača.
Omenil sem, da v osnovno plačo spada tudi raziskovanje. Ne? No. Hkrati so pa lahko za svoje raziskovanje tudi dodatno nagrajeni, še za 20% plače. To so vse popolnoma legalne stvari, tukaj ne govorimo o nobenih mahinacijah. V redu. Poleg tega pride potem še dodatek na minulo delo, če imamo nekoga, ki je že dosti časa zaposlen, je ta znesek lahko precej visok. In nisem vedel, ampak dodatek na minulo delo spada tudi na tisto raziskovalno nadobremenitev. Ne samo na osnovno plačo, ampak tudi na raziskovalno nadobremenitev so v bistvu ljudje plačani za prihodno delo. V redu. Poleg tega, to je kar dobiš na račun, so tukaj avtorski honorarji za doktorski študij, zaradi tega, ker doktorski študij ni plačan preko navadne plače, ampak je plačan preko avtorskih honorarjev. Potem so avtorski honorarji za izredni študij, to so te afere, ki smo jih imeli, recimo ekonomska fakulteta, potem je bila fakulteta za upravo in tako dalje. Poleg tega so razne svetovanje preko SPL, DO in avtorski honorarji in tako dalje. Plus še marsikaj, za kaj sploh ne vemo, zaradi tega, ker je univerza precej... Nadure, no pa res so tudi nadure. Skratka, to so stvari, do sem so stvari, ki so popolnoma zakonite. Pač nikomor, nišče ti ne more reči, da si nekaj nezakonite delo. Rdeče vprašanje so pa te stvari, ki zdaj počasi prihajajo ven, da se ljudje razlagajo po svoje, koliko zelo veliko so delali in si lahko še izključuje dodatno. Zdaj, da dam to čisto malo v perspektivo, ne? Si predstavljate lahko, pa tukaj govorim vse o drugi bruto, torej o celotnem stroško zaposlenega. Za primerjavo, koliko stane recimo en doktorski raziskovalec in koliko stane en podoktorski raziskovalec. Pa da ne bom preveč demagogije tukaj, gremo dalje. In sicer tisti zeleni del, ki sem ga kazal, ne, tistih raziskovalna nadobremenitev. Zdaj lahko rečemo, aha, vodstveni delavci so tisti, ki hočejo v bistvu svoje raziskovalno delo plačati še dodatno. Ampak niso samo vodstveni delavci. To so podatki sveži iz ene izmed ljubljanskih fakultet. Na ordinati je odstotek zaposlitve, 100% je navadna plača, 120 pomeni, da imaš še raziskovalno nadobremenitev. Medtem ko pa na abscisi imamo pa zaposlence, pač vseh skupaj približno 359, in če vidite male črtice, to je en zaposlen. In zdaj, tisti, ki jih vidite na levi, ki imajo polno zaposlitev plus raziskovalno nadobremenitev 120%, to so vsi tisti, ki so na te fakulteti zaposleni in ne samo, da imajo polno plačo, ampak imajo tudi 20% še zraven raziskovalne nadobremenitve. Tukaj ni podatkov o pedagoški nadobremenitvi, zaradi tega, ker s temi podatki praktično nihče ne razpolaga, ker zelo netransparentno je. Potem pogledamo desno, se vidi, da se tisti manjši, to so tisti, ki so recimo 115% zaposleni, pa 112% in tako dalje. Potem imamo tisti, ki so gledaj 100% zaposleni, normalni plači, in potem imamo tisti desni konc, to so pa v bistvu med drugim tudi prekarci. To so tisti, za katere lahko rečemo, da imajo delno zaposlitev na fakulteti, poleg tega pa morajo zraven še verjetno prek kakih SPO ali kaj druga fušati za to, da pač preživijo. In zdaj, en izračun, natančnega podatka ne vem, tako da to je moja špekulacija, ampak sta obe meje in spodna in zgorna, je, da bi samo iz raziskovanih nadobremenitev samo te fakultete, kjer je 359 zaposleni, bi lahko zaposlili, če bi ti samo raziskovalne nadobremenitve pobrali stran, bi lahko zaposlili 40 do 60 novih raziskovalcev, 100%. To se skriva samo v teh nadobremenitvah. To je to. Enako vprašanje. Kakšno je življenje prekarnega delavca? Mogoče bi Sašo, ki je zelo zaposlen na univerzi, povedal, kaj. Jaz sem bolj tipičen primer. Jaz tudi nisem zaposlen na univerzi. Ja, mislim, težko govorim, ne, za vse prekarne delavce. Ne. Mogoče en komentar na te podatke. Ne. Je vseeno treba malo pojasniti. Ne. Kar se tiče to, kar gre čez 100% plačo, ne. Pedagoška nadobremenitev pomeni, da ljudje dejansko pravijo več ur v predavalnici. Ne. To ni mogoče čarati. Ne. Ti si 20% raziskovalnega, naj bi bilo, mislim, vsaj na fakulteti za družbe, ne ve, da je to pač na raziskovalnih projektih, ne, tako da... Na čem programih. Ali programskih skupinah, ki so... nimajo tako striktnih kriterijev, ne, tako da... ampak načeloma naj bi ljudje to delo tudi
upravljali, ne? Zdaj, vprašanje, koliko je zmožno upravljati še toliko dodatnega dela. Ne? Imamo tudi dost hujše primere, ne? Kot se je izkazal tudi tisti aferi honorarji na upravni fakulteti. Ne? Ko sem šel preračunati, da so ti ljudje, če so plačani po takšnih tarifah, kot so ostali prekarci, ko delajo na avtorske honorarje, izredni študij so morali delati tam okoli 18 plus ur na dan. Je že bila čudna praksa. In se mislim, da je tudi bila nekak neuradna politika univerze v času varčevanja, da se počne to, ne, da namesto, da se zaposluje nove ljudi, da se poskuša že obstoječe ljudi motivirati, da bi delali še več, in je bil celo vse nekak, kak je bil točno uradno ime, nek pravilnik o nagrajevanju, ker je bila na Univerzi v Ljubljani, kjer je bilo bilo najavljeno na nek tak način, ok, zdaj pa končno konec tega varčevanja, ker ne moreš nagrajevati dobrega dela, in pravilnik je bilo predvideno, da pa lahko nagrajuješ delo pod pogojem, da nekje prišparaš, da ostaja denar. Intenca je bila zelo jasna, kako prišparaš denar, da ostaja, pa ne zaposliš ljudi, ko bi jih lahko, in se raje izplačaš delovno uspešnost. Ne. Tako od zgore prihaja ta v bistvu politika, ne bo nikoli izrečena, ne, ampak v bistvu... Ena stvar je, da tudi pač na univerzi, ne, takrat, ko so fakultete v rdečih številkah in pač zdaj ne vem, koliko jih je še, ampak bilo jih je, ne vem, 7 recimo. Pač, ko so v rdečih številkah, univerza zablokira zaposlovanje, tako da v bistvu teh, tudi pač, če je ta fakulteta med njimi, ne, pač ne bi mogli, ne smejo zaposliti. Ni zdaj, tudi če bi želeli, ne, in sem tudi slišala za en primer, da so poslali novo pogodbo na univerzo, da bi jo tam pač podpisali, ki bi bila cenejša, kot je bila prejšnja, pa so oni sem rekli, ne, pogodb novih, ne, konc. Mislim, ni niti vprašanja, ne. Pač pri nas so, je bilo z tožbami in za inšpektorati in tako, pač se je v bistvu prosili, da so nekoga zaposlila, ne. Ker drugač univerza pač ni dovolila. No, seveda, drug problem je, da je sama univerza prekarna, ne, da se že na začetku začne ta nezmožnost planirane. Ne, to je vsebinska plat te odločbe ustavnega sodišča, ne, da je neustavno, da je financiranje univerze določeno z odločbo, ne pa z zakonom. Sebinska interpretacija tega pa v ustavi piše, da je univerza avtonomna in to pomeni, da mora pač imeti neko financiranje, ki ga je zmožna predvideti. Ne zdaj popolnoma arbitrarno. Vlada se lahko jutri odloči in popolnoma poseka financiranje za uredbo in nihče ne more predvideti, kaj se bo zgodilo. Ne? Potem pač se ta prekarnost prenaša preprosto navzdol na najšibkejše. Ne? Nekateri na vrhu najdejo to pač kreativne obvode, da se celo nagrajujejo. Medtem pa ta negotovost se pa potem vedno prenaša navzdol. Mislim, tukaj Saša rekel, ta arbitrarnost, pač koliko univerza dobi tega fonda, ne? V tej formule, v odločbah ni formule, ki bi bila vezana na plače. To je samo pač toliko procentov gor, toliko procentov dol, ni recimo v drugih pač stopnjah izobraževanja dobijo ustanove za plače. Toliko in toliko ljudi, ne. Univerza pa v bistvu dobi en kup denarja, ki ni vezan pač na število zaposlenih. Pa naj se znajde sama. Da bomo v bistvu te farsične situacije, ko se pač sindikati pogajajo ali pa pogajamo z vlado in dosežemo nek sporazum, ok, 1% manj zaposlenih in 10% višin masa plač manj, ampak konec konce pa potem financiranje univerze poteka popolnoma neodvisno od tega, ne, sploh ne odslikava tega dogovora, ampak se financiranje poreže precej bolj.
No, čisto bi komentiral, jaz mislim, da to, koliko ljudi je nadobremenjenih iz raziskovalnega in iz pedagoškega, nima veze z ministrstvom in lam sam financiran. Mislim, da je to stvar, ki jo lahko pač nekdo, ki je dekan neke fakultete, lahko on odloči, kakva bo njegova politika. A bo njegova politika, da bo dolgoročno zaposloval mlade, sposobne, jih preizkusil v naslednjih 5 letih, ali so vnesli in bo šli potem na neke normalne pogodbe, ali pa bo pač tiste obstoječe, ki jih ima že 20 let tam, jih bo nadgradil, oziroma jih bo pač plačal več in bojo oni upravljali naslednjih 20 let, potem ko pa smo pa spomnili, aha, pismo smo pa pozabili na to, da bi mogli imeti še malo mladih zran, da bo imeli profesor sploh čez 20 let. Ne. Jaz mislim, da avtonomija, ne, je upravna pa vsebinska. Vsebinska nam je vsem jasna, pač univerza mora biti, oziroma raziskovalci, pedagoški delavci na univerzi mora biti vsebinsko neodvisni. Nihče se ne sme vtikati v to, kaj mora nek profesor predavati. Mislim, da je to dobro. Upravna avtonomija je pa zanimiva, zaradi tega, ker pa pride do tega samoupravljanja, kjer ljudje sami sebi podpisujejo pogodbe, kjer dodeljujejo svojim klanom razne dodatke, kjer programska sredstva, ki niso meritokratska, ampak so usklajena s pogodbami, dolgoročnimi pogodbami iz ARRS, razporejajo po svojimi tisti, ki so jih pripadni in tako dalje. Ne. Jaz mislim, da o prekarnosti ne smemo začeti govoriti na nivoju tega, da univerza nima urejenega stanjega financiranja, ampak moramo začeti predvsem na univerzitetnem in na fakultetnem nivoju. Tu je tista upravn vzvod, pri katerem se lahko neha. Zdaj, nekaj glede programskih skupin bom bolj mogoče rekla, pa še bomo se o ukrepih pogovarjam. Ne bi se čist z vsem strinjala, ampak se lahko zdaj tle malo navežem na v bistvu vprašanje, kakšno je življenje mladega znanstvenika. Pač iz svoje izkušnje, jaz sem v bistvu imela kar srečo do neke mere, da sem dosti avtonomno, mislim, sem avtonomno delala, dosti individualno. Ampak recimo stvar, ki se je dogajala glede stroškov in pač, bom rekla, avtonomnega upravljanja z mojimi stroški, z denarjem, ki sem ga dobila, da svoje stroške pokrijem od ARRS-ja, sem pač naletela na, to je bila ena takih glavnih frustracij, ki sem jih imela na fakulteti in to je po eni strani pač kot mlada raziskovalka nisem imela volilne pravice niti v akademskem zboru, ki je tudi drugač tak bolj spravljalski organ. In zelo veliko nas v bistvu ne imeli volilne pravice. Kot drugo pa, da v bistvu na vse moje urgiranje, pa sem celo analizo in poročilo napisala, mi pač mislim, ni bilo niti, ali ni bilo odziva, ali je bilo, da se zmišljujem, da to ni res, ali mislim, tako res. To je potem res frustracija, ko se res spraviš poglobljeno analizo, pa projekcijo za naprej sem naredila, da bomo vsi v minusu. Ker pa še gled, ko sem jaz bila, je ravno ZUJF prišel, pa so nam odrezali sredstva, pa šoline so se povišale in pač, no. Tako da v bistvu, kar se samega dela tiče, jaz osebno, no, pač nisem imela nekih problemov. Pa glede upravljanja, ja, pač si neposlušan del katedre, oddelka, fakultete in tako naprej. Pa pač, ja, ko se približuje, oziroma ko si v zadnjem letu, velik časa porabiš za to, da te skrbi v bistvu, kaj potem, ko se pogodba izteče. To je... Kako pa ta negotovost, ko ste vsaj deloma vsi opisovali, ti pa sploh zdaj na konc, kako ta negotovost vpliva na samo raziskovalno in pedagoško delo, kako nekdo, ki ne ve, kje bo čez eno leto ali bo sploh še zaposlen, ali tak delovec sploh lahko tak raziskovalec lahko sploh normalno in dobro, kvalitetno raziskuje. Ne, mislim, dobro, jaz imam tudi zelo specifično situacijo, ker sem prišla jaz na katedro, sem bila peta mlada raziskovalka, tako da 15 je bilo naenkrat, ni bilo več pedagoških ur, tako da sem vedela, da mislim, sem kar zelo računala, da ko se mi izteče pogodba, da ne bo več prostora za me, tako da v bistvu, no, malo tudi karakterno,
sem si dala, mislim, ne dala duška, ampak sem delala, kar sem hotla. Če mi sem tudi pač delovala bolj aktivistično in sem se pač ukvarjala z nekimi temi temami. Tako da v tem smislu se jaz nisem pustila, ampak pač sem pa skozi pogovore z drugimi pač raziskovalci, pač mislim, so različne stvari, ne? Eno, da se začneš usmerjati v stvari, na katerih nas merijo, ne? Mislim, da se v produkcijo člankov pač usmeriš tudi sigurno nek kritični naboj in tudi v bistvu ukvarjanje z upravljanjem, ne? Oziroma z... In takrat, enkrat sem pač poslala ne vem kolikim mladim raziskovalcem samo vprašanje, če se zavedajo, koliko stroškov režije jim pobere fakulteta, pač različne fakultete sem poslala, in koliko imajo šolnino in dva sta mi znala govoriti. To je, pač se ne ukvarjajo s temi pač, ne vem, interno politiko, kako bi rekla, no. Ja. Pa mislim, zdaj, koliko avtonomnosti izgubijo, je pač v odnosu med mentorjem ali pa med vodjo pač, programske skupine, je pač odvisno pač od odnosa in odnosa tudi vodje oziroma mentorja. Imajo ljudje zelo različne izkušnje. No? Zdaj, jaz osebno imam večino plače iz programske skupine, tako da mogoče sem tudi jaz eden tistih. Nezasluženo živimo na javnem denarju, ne? Ampak mislim, problem pri projektnem denarju je, mislim, kot prvo, da je zelo negotov, da se še bolj arbitrarno kot njegova količina spreminja kot to financiranje izobraževanja in da seveda ni ideološko neutralen. Ne? Tako da stvari, ki se mi res zdijo pomembne, jih lahko delam v tistem času, recimo, ki sem plačan iz programske skupine. Ne? Ko se tiče projektov, pa seveda pač pri prijavljanju iščeš buzzworde, kaj je popularno, kako bo zdaj, nekako napisati, čim manj problematično, ker ne veš, kdo je recenzent in kakšne so zdaj. Pa ne vem, mogoče je to zdaj bolj specifičen problem nekak družboslovja humanistike, ne, da pač ničesar ne moreš napisati ideološko, politično, neutralno. Ne, taka pozicija pač ne obstaja. In zdaj seveda neutralna pozicija je vedno pozicija pač statusa quo. In če hočeš biti ziher, pač vedno imaš tistega recenzenta v glave, ne, ko pišeš, pač kaj ne razmišljaš, kaj je treba raziskovati, kaj je najpomembnejše vprašanje, ampak za Boga, kaj si bil pa ta recenzent, ko bo to bral, ok, koga lahko pašem, kakaj je verjetnost, da bo tak, da bo drugačen, boljš mal tak zasukati, pa to je zdaj popularno, aha, to imajo radi. Ne, tako da zagotovo vpliva na kritičnost, na inovativnost, ne, prej, vse po mojih izkušnjah, deluješ konzervativno, previdno, kake stvari, ki so že popularne, rajš napišeš v projekt, kot pa res nekaj novega. Projekti, programi. Torej, RVS financira znanost prek treh kanalov bolj ali manj. Trije so večji, eni so mladi raziskovalci, potem drugi so projekti. Projekti so tako kot je kolegi, ko so blazno kompetitivni in ja, si predstavljam, da na družboslovju imaš lahko problem s tem, ker priješ v ideološki konflikt z ocenjevalci in tako dalje. Blazno kompetitivni so, mislim, da 10% jih je na koncu sploh financiranih. Potem obstaja pa programi. In sami programi ni nič narobe. Programi so stabilno dolgoročno financirani. Recimo država se odloči, aha, to in to področje je pomembno, zato ga bomo stabilno financirali, zato bomo zagotovili, da bo Slovenija imela vedno raziskovalce z tega področja, ki bodo lahko potem pomagali in gospodarstvu, in družbi, in javnosti, in tako dalje. In učili študenti in to. Torej, programi sami po sebi niso nobenega problema. Problem pa je to, da trenutno aktualni programi, ki jih je, mislim, da za skoraj 40% vseh sredstev RRS-ja, so bili ustanovljeni leta 1999. In od takrat, po mojih informacijah, se jih ni od 200-300 se jih ni ukinil več kot 3. Kar vem, da praktično vsi, ki so bili leta 1999 pri denarju, vlečejo to stabilno financiranje in se je razumljivo, ne? Glede na to, da je vse ostalo prekarno, a ti se je pa stabilno, seveda so že držav ti zelo podklop.
Ampak iz vidika države pa potem vprašanje, ali res hočemo imeti neko stabilno financiranje tem in področji in raziskovalcev, ki niso bili že 17 let, 18 let konkretno preverjeni, ali je to sploh v redu, kar raziskujejo, ali je to ima kak smisel, ali je to nekaj, kar gre v skladu s časom in tako dalje. To je moj komentar na programe. Tako da samo po sebi programi niso nič slabega, če so dejansko spremljeni in meritokratsko odobreni in s časom aktualizirani. Mislim, da nekaj tega je tudi, mislim, se ni ravno, niso ravno ostri pogoji, ampak nekaj tega je ograjeno v pač ocenevanje in tudi sestavo programske skupine, ne? Pač v sestavi programske skupine moraš imeti, nema, dve tretjini ljudi, ki imajo toliko pa toliko teh pik, pa, ali pa tri četvrt ljudi mora izkazati toliko pa toliko teh, a ne vem, kjer jih pač točka, ne? V bistvu je to ograjeno in zato se v bistvu splača vodi programskih skupin, da tudi če za par procentov, v bistvu vse hard hitterje, one pač ne vem, redne, mislim tiste, ki pač redno objavljajo v pač dobrih revijah, da pač iz programske skupine v bistvu njih plačuje. Ne? Mislim, se jim ne splača, da bi zdaj pač tist denar pač vsem tem, ki so nadobremenjeni, recimo pobrali in pač če bi vzeli pet frišnjih postdokov, pač bi pa mogoče imeli lahko probleme izpolnjevanja teh pogojev ali pa recimo pri ocenjevanju, ki je pač tudi večinoma se nanaša na preteklo delo. Vsekakor. Ampak če imaš pike in si noter in si lahko tudi vrhunski in te malo ni zraven, ni nujno, da dobiš kaj odstotkov. Pač tvoj doprinos po teh pikah k programski skupini nima nobene veze in ti približno koreliran s tem, kako potem dobiš to plače. To sta dve popolnoma ločeni zgodbi. Jaz bi še, vrtim na tvoje vprašanje, še dve stvari bi glede pač učinka prekarnosti na delo mladih znanstvenikov in kot prvo pač specifično glede pedagoškega dela pač jaz ne vidim dobro razen omejitve s časom ali pa nekaj v tem smislu. Moje mnenje je, da pri pedagoškem delu, a si ti dober pedagog ali pa slab pedagog, so drugi faktori bolj pomembni, tako da v bistvu mislim, glede predanosti, glede pač investicije časa, koliko se ti da ukvarjati s študenti, da pač, da so drugi faktori bolj pomembni, če si, a si dober pedagog ali si slab pedagog. Glede raziskovalnih raziskovalcev pa pač mene najbolj skrbi, kako ta vloga, ko si v negotovi poziciji in v bistvu odvisen od pač starejših kolegov oziroma odvisen od vode programske skupine, ne vem, katedra, oddelka, karkoli, ne, pač raven konformizma. Prej sem rekla v bistvu, da se ne ukvarjaš s tobi stvarmi, ampak tudi konformizem, mislim, ljudje pristajajo v neetične situacije. Da si, ne vem, mentori kupujejo stole iz njihovih sredstev, da pišejo članke za svoje mentorje ali vodje skupin, da se vodja, mislim, to je na nekaterih laboratorijih tipično, da se pač vodja laboratorija podpiše na vsak članek, tudi če ni prsta zraven dal. Mislim, to in pač v bistvu si situaciji, mislim, tudi takrat, ko sem s tistimi sredstvi imela težave, pač si situaciji, ne moreš, kako boš to prijavil? Ne moreš prijaviti. Ali se, mislim, tudi anonimno se večinoma ne da, pač bo videl, da si jih prijavil. Ni šans, mislim, pač letiš, ne. Druga stvar je pa tudi, če boš ti svojo ustanovo tudi anonimno prijavil, potem se lahko zgodi, da recimo inšpekcija prije, karkoli, notranja revizija, karkoli, odvzamejo sredstva in potem ni več sredstva zate. Letiš, mislim, tako, ne. In se postavljam tako situacijo in zdaj pač jaz bi si želela, da bi pač vsi pač prekarno zaposleni, da bi se malo začel med sabo se v teh stvarih pogovarjati, ker mislim, da vsak pozna par teh situacij, mogoče tudi sam bil v kakšni take situaciji. Mislim, da tudi te, ki niso prekarno zaposleni, nimajo, se ne zavedajo pač obsega teh stvari. No. Jaz mislim, da to je en do širši spektr
problemu, ne, ki presega in programske skupine in, in tudi samo prekarnost. Je, da univerza še vedno je v bistvu neka feudalna institucija, ne, z temi odnosi osebne odvisnosti in feudi. Ne, in je tu vprašanje tega odločanja, kdo lahko odloča, ne, in je to pač nek sloj ljudi. Ne, se imamo, ne, v primerjavi torej večine držav, kjer sem bil nek zelo na papir izjemno demokratičen sistem. Ne, v primerjavi, ne vem, če gledaš ne, v Veliki Britaniji, kak LSI, kjer imajo v bistvu nekaj skor korporativno, ne, nek direktor v času tistih velikih študentskih protestov, kdaj je to bilo 12. Ne, je to bil nek, sem bil tam gor, ko so študenti zasedli Vax in je bil to nek človek iz Goldman Sachsa, iz banke, ne, direktor Vaxa. Vseeno ne, imamo neke mehanizme, ne, ampak vseeno, ne, senati, v senatih fakultet sedijo pač pedagoški delavci, ne, in študenti, ne, seveda. Za drugo vprašanje, koliko ta študentska struktura deluje samo po sebi, da res zastopa interese študentov, ne, ampak ogromen del zaposlenih, ne, in delavcev v drugih oblikah je iz tega izključen. Ne. Ravno s tem razlogom, ne. Mislim, jaz sem dosti slišala pač argument, zakaj nimamo volilne pravice ali pa zakaj smo bolj zastopani v nekih organih, je pač, ja, vi ste tukaj samo začasno, pač ne boste skrbeli za, ne vem, mislim, ravno mi smo tisti, ki nas najbolj skrbi dolgoročno dobrobit, pač, ali pa ne vem tako, ampak ja, pač vi ste tukaj začasno, ne bomo, mislim, nimate kaj, ne, nimate kaj upravljati, ampak v tem smislu je bila tudi argumentacija, pač, zanimivost. No, ti argumenti so stari stoletja, ne, že verjetno najdemo podobne, ne, zakaj ni dobro takrat, kaj pa delavcem ali pa ženskem dati volilne pravice. Bi verjetno kakaj paralele našli. Nemak, mislim, da se gre tu, se, ena stvar je, neko gledamo te afere pa te podatke o 200-odstotnem delovnem času, ki ga nekaj upravljajo, ne, pač vprašanje transparentnosti. Ne, to je rektor Univerze v Ljubljani takrat, ne, po teh aferah z mramorem in temi dodatki, ne, poslal mail zaposlen, kjer je nekako zgrožen, zakaj se to ne rešuje znotraj skupnosti, je za boga skupnost tega ni zmožna reševati. Ne, teda, ena stvar je zagotovo transparentnost na vzven. Te stvari morajo biti transparentno. Se mi zdi, mar si kaj bi zdiš bilo s tem rešeno, ne, če bi bilo javno nekje napisano, ta človek pa si izplačuje, pač takoj, ko bi si začel nekdo izplačevati, bi si tam nekje zabeležilo javno in bilo vidno, da se nekdo izplačuje 10.000 evrov ali pa koliko je nekih dodatkov. Ne, in druga je potem seveda demokratizacija odnosov na znoter. Ne. Nekaj ni zgolj prekarnost tista, ne, najboljše je, ko se oboje združi, ne, in izključenost iz vseh teh oblik odločanja in mehanizmov od senata, raznih komisij in tako dalje, ne, kjer ponovadi naredno tudi s tem argumentom, ki ga je Pika navedla, se ta je tu, ne vem, na avtorski pogodbi, kaj bo ta zdaj odločil, ali pa se ima za eno leto pogodbo, kaj bo ta človek odločal. Ne. Tad mislim, da ta dva aspekta sta ključna, ki jih je treba problematizirati. Bi poskusil še v en drug kontekst danske skupine, mednarodno pa Slovenija. In sicer prekarijat v znanosti, mednarodno gledanje ni nič posebnega. Ne? Vedno se je šlo za to, ti si doktoriral, ko si doktoriral, se še na neke podoktorske, ki so po definiciji trajali določeno število let. Potem si prišel pa na neke ustanove in si tam kandidiral za profesuro, za učiteljsko mesto, na katerem boš imel potem končno tenure. Tenure pomeni res, mislite, da ne moramo več znebiti. Ampak v tem času, temu se reče tenure track, si se mogel pa izkazati. To je bilo spet 6 let. Ne? Tako da, če si predstavljali, da so ljudje recimo pri 30-ih doktorirali, potem so imeli enega postdoka do 32, pa 6 let so pa 38-ih leti so bili še vedno prekarci, pa ni bilo v mednarodnem smislu to nič posebnega. Ne? To je verjetno med vami tudi kdo. Lahko trdi, da mednarodno to obstaja. V Sloveniji je vsaj nekaj časa je bilo teh
delovnih mest na univerzi relativno veliko in so ljudje dobili pogodbo o zaposlitvi za nedoločen čas, že takoj, ko so prišli na fakulteto. Recimo so bili še asistenti z diplomo, začeli so doktorat pisati in so dobili pogodbo za nedoločen čas, kar je na nek način že ta tenura oziroma tenure. Torej so bili asistenti, bili so doktorski raziskovalci, potem so bili mogoče še kak projektno mesto, potem docenti in učiteljski mesti naprej. Ves čas so bili v bistvu zaščiteni. Problem, ki je zdaj, je, da ker je bilo teh ljudi v določenem dobi tako veliko, so vsa ta učiteljska in asistentska delovna mesta zasedena so. Pač to je to. Demografija je, kar je, pada. Teh mest v bistvu ni več in ker pač ima država bolj ali manj monopol nad visokim šolstvom, je zdaj ogromno prekariato, torej recimo doktorskih raziskovalcev, oziroma postdokov, ki skoraj zagotovo ne bojo dobili službe nekje pri nas. Ne. To je po mojem tisto, kar je malo boleče in to, da je veliko časa je bila politika, da ko si bil noter, pika, nič se ti ne more več zgoditi. Zdaj je pa v zadnjih 5-10 letih nastal res ta prepad, kjer je pa ostra borba za sredstva in tako dalje. Tako, malo drugačen kontekst. Zdaj, vsi ste nekako menjali, da obstajata ti dve, mogoče veliki, a pa zelo nasplošno rečeno, dve veliki skupini. Pač na eni strani imamo velik del ljudi, ki nimajo varne zaposlitve in pa to, na drugi strani neko verjetno peščico ali pa manj številno ljudi, ki nimajo varne zaposlitve. In zdaj mene zanima, kako ti hierarhični odnosi, kako ta piramida, ti šefovski odnosi, ko je nekdo, ki je verjetno vodja projekta, praktično prekarec je od njega praktično preživetveno odvisen, kako ti odnosi vplivajo na samo kvaliteto pedagoškega in raziskovalnega dela? A se na tak način sploh da kvalitetno predavati in raziskovati? Vsem, a je to kaj posebnega? V vsakem šolstvu je kakšna posebna, kak diskriminacijski faktor, zaradi, ker mislim, da je vedno tak, da si odvisno od nekoga, ki ti da delo. Ne. Bo malo en twist naredil. Po mojem so na univerzah obstajata dva načina zaposlovanja. En način je, da nekdo, ki ima raziskovalna sredstva, hoče zaposliti nekoga zato, da bo delal za njega v skladu s cilji raziskovalnih, kot so bila ta raziskovalna sredstva pridobljena. To so recimo, če nekdo dobi projekt, jaz mislim, da ima ta človek polno avtonomijo, da se sam odloči, koga bo zaposlil na neko delovno mesto. Zakaj? Zaradi tega, ker so pri tem, ko izbiraš nekoga, ki bo podrejen, je zelo pomembno, da so tudi karakterne in ostale stvari, ki so mogoče malo bolj neoprijemljive in se jih ne da čist v arspike zakoditi. Pa druga oblika zaposlitve, oziroma ja, druga oblika, je pa, ko se zaposluje nekoga, ki ne bo dobil na krožnik, kaj mora delati, oziroma na mizo, ampak ki bo kandidiral za raziskovalne sredstva in potem on distribuiral, kaj bo kdo delal. Torej, gre se za ljudi, ki bodo razpolagali znanje. Mislim, da tukaj pa ne sme biti zaposlovanje takšno, da se pač nek oddelek med sabo zmeni, koga bo zdaj zaposlili, ampak mora biti dejanska ena meritokratska, odprta razpis, kjer se pač lahko prijavijo razno razni kandidati in se izbere najboljše. In da je treba pri vseh zaposlovanjih je treba ločiti to. Po mojem, avtonomija pri tem, koga zaposliš za to, da bo delal za tvoj raziskovalni denar, je čisto ok. Medtem ko pa avtonomija pri tem, da izbereš nekoga, ki bo naslednjih 20-30 let razpolagal z denarjem, zaposloval druge ljudi, podpisoval pogodbe za nedoločen čas, mora biti veliko bolj previdna in moš, ko sklepaš te pogodbe, po mojem bi mogli biti bolj ostro uveljavljen princip mednarodnih razpisov in meritokratskih meril, kot pa ti je trenutno. Kakšnih razpisov? Tu pa tam se pojavi tako, da slišiš, aha, nek profesor se je upokojil in njegov asistent je prevzel njegove predmete. Aha, in mi se pogovarjamo kaj o transparentnosti, od mednarodnih razpisih, vi pa v bistvu enega asistenta zdaj kar nadgradite že v profesorsko mesto, brez da bi bil nek mednarodni razpis. O tem sem govoril. V bistvu nekih, se sploh ne boš vedela, če so taki razpisi, zdaj, če so kakaj delovna mesta, zaradi tega, ker so vse interno zmenjene. Ampak se treba razumeti zdaj, ne?
nekdo je zaposlen na asistentskem mestu že zadnjih 10-15 let in opravlja suženjsko delo za svojega nadrejenega in v bistvu, zakaj je opravlja suženjsko delo? Zreda, ker ve, da je pač domačijski način delovanja univerze tak, da ko bo tisti njegov nadrejeni se upokojil, bo on dobil delovno mesto. In on v bistvu vztraja v tem položaju in pač je gono, zato ker ve, kaj ga čaka. V bistvu se vsi, ne vsi, ampak velik del zaposlenih sodeluje v tem mehanizmu. Sve, če bi bili samo ene par ljudi gor, ki bi lahko spremenili stvari in vse spremenili, bi bilo lahko, ampak ne. Ljudje, to je Titanik. Mislim, to je zelo težko obrniti kjerokoli drugo smer zaradi tega, ker vsi plešejo. V bistvu zanimivo, ker večina teh, mislim, mogoče res najstarejših, kako rekel. Ampak velik ljudi je, ko so bili v poziciji asistenta in so pač bili pred tem Titanikom, so bili nezadovoljni s tem, ne? Da pač, in zdaj, ko so poredni profesor, je pa v bistvu isto dela, ne? Mislim, to se je zakoreninilo. Ja, in recimo primer, ne? Pri nas mednarodni razpis za pedagoško delovno mesto pomeni, da je tri dni objavljeno v angleščini na spletni strani univerze. Pač v tujini so, mislim pa tudi, te se zelo razlikuje, ne? Pač po državah, kako pač te mednarodne razpise delajo, ne? Ampak nekje so tudi po en mesec je objavljeno na večjih spletnih pač mestih, se res pač lahko kdokoli prijavi, ne? Pri nas je pa pač tri dni, ali štir, ali kaj tako. Dobro, se v nekaterih primerih je teh razpisov tudi preveč. Recimo v primeru, ko jaz pišem prijavo, sicer nisem bil vodja projekta, ampak vseeno sem del prijave napisal, smo dobili projekt in potem se moram prijavljati na mednarodni razpis vedno znova. In ti razpisi so v bistvu doskrat, se recimo za pedagoško delovno mesto, mednarodni razpis po zakonu pa pri nas pač jezik, učni jezik mora biti slovenščina. Mislim, kdo se ti bo prijavljal, pač nišče ne, sej dvomim, da tudi če bi eno leto besedi razpisi, ne vem, na fakulteti za družbene vede, iščemo asistenta, da bojo pa zdaj drli, ne, pač in tudi teh... Slovenci stojine, kot prvo, pa kot drugič, učni jezik je slovenščina, ja, ampak vsaki, ki ga zaposliš, ima dve leti časa, da se nauči. Torej, tudi nekdo, ki je tujec, se lahko prijavi in tudi, če ni njegov jezik slovenščina, se lahko dobi delo na mesto, ampak ima pač pogoj, da se mora v dveh letih naučiti. Tako da, mednarodni spis, ampak spet, ne, če si ti dobil projekt, vsekakor, lej, mislim, če je nekdo dobil projekt in se ti zaposliš, lej, on odloča, kdo ga zaposlil. Drugo so pa učiteljska delovna mesta. To je po manj treba fejs razlikovati. Ja, ampak vse problem je, da teh pa itak tu pa zaposlitev praktično ni. Teda, če se pogovarjamo o tem, kako bomo zaposlovali ljudi na učiteljska delovna mesta, jaz se nikoga ne zaposlujem. Vse to je pač smešno. Ne? Problem je pač, to je ključni problem, pač ne zaposlujemo. Ne? In tudi ne, se ta graf, ko si pokazal, ne, na začetku, ko je ta razkorak, ne, ko se je pokazal, tudi mislim, da malo zavajajoče. Če primerjalno gledamo, ne, koliko država da na glavo študenta, nekakšen je del sredstev v BDP namenjen za visokošolsko izobraževanje, smo še vedno precej pod poprečjem, če gledamo zdaj tu regijo Evropa ali pa OECD ali pa katerekoli države, s katerimi bi se radi primerjali. Ne. Koliko investiramo mi v visokošolstvo, je še vedno precej niže. Ne. Tudi če nastal ta v tistih letih, ne, ta velik razkorak in inflacija študijskih programov in tako dalje, precej ni nadzorovano takrat. Ampak z nekim lamsamom, ki je, da nekega študenca lahko odločiš, kam boš dal, ne? A boš razvijal tudi mlad pedagoški kader, ali pa boš profesor 160% plačeval. Mislim, se lahko odločiš. Zdaj pač ideološko vprašanje, ne? Mislim, moje osebno mnenje je, da veliko boljš na dolgi rok skrbeti za to, da boš imel ti vedno mlade kadre, ki bodo počasi rasli skupaj. Bolje kot pa to, da 40% ljudi plačaš 50% več. No, vse to je pa vprašanje te tako imenovane avtonomije. Ne? Zdaj, moram reči, da vedno, ko slišim besedo avtonomija povezavi z univerzo, zagrabim za Browning. Nekaj to je farsa. Ne? Rektori, ko govorijo o tem, v bistvu mislijo, da hočejo bolj svobodno kadrovati. Ne? To je avtonomija, ko rektor omeni. Pač on bi bil bolj svobodno pri tem, koga odpušča in koga
zaposluje in to je to, ne, to ni govora o kakej avtonomiji raziskovanja. Ne, in univerza, ne, včasih smo imeli ta sistem pač glavarin, ne, da se glave študentov nekako preračunalo, koliko denarja dobijo fakultete, ne, potem se je to ukinilo, prišlo kosovno financiranje, pa formula razdelitve recimo na Univerzi v Ljubljani je ostala praktično ista. Ne. Univerza je dobila avtonomijo, da razporeja denar med fakultetami in kaj je storila, še vedno ga razporeja na praktično enak način. Ne. In zdaj prihajamo do teh čudnih situacij, ko govorijo, ne vem, ta univerza je v minusu, ne, dobivamo dopise, pač ste v sanaciji v minusu, kar je popolna neumnost, ker fakultete sploh niso pravne osebe. Fakulteta ne obstaja, univerza je pravna oseba in fakulteta ne more biti v minusu. Če fakulteta v minusu, pač pomeni, da univerza dodeli manj denarja, kot ga porabi. Za študijske programe, ki jih je prej univerza sama potrdila. Ne. Torej, potekalo je tako, univerza je potrdila študijske programe, zdaj se izkaže, da so pač univerzi porezali sredstva in ti študijski programi stanejo več, kot so prej. In univerza ne poveča ustrezno financiranje fakultetam ali pa prerazporedi in govori, da so v minusu, neko da so na trgu. Ne. Pač univerza zelo očitno ni sposobna biti v tem smislu avtonomna. Ne. Zato pa, če se vrnem na ono vprašanje, ravno problem je tega razkoraka. Ne. Na eni strani zaposlitve, na drugi strani financiranje visoke šolstva in med tem dvojem ni tako... Nekaj šumine. No, problem je točno to. Ne? Mislim, da bi to, to dvoje moralo biti vezano, da bi to morala biti država med neko politiko. Ok, namenimo toliko denarja za visoko šolstvo in to mora biti potem vključevati tudi neko kadrovsko politiko. Pač ne moreš med določeno število zaposlenih v visokem šolstvu nameniti pa bistveno manj denarja, mislim, toliko denarja za visoko šolstvo, da njihove plače niso pokrite, potem pa reči univerzam, pa se ste avtonomni, ne znajdete se. In neko predlaganje odgovornosti, ne? Mislim, da to dvoje bi moralo biti povezano. Mislim, pač, jaz se tudi strinjam, da pač financiranje je res pač, recimo temu glavno, eno pač večjih problemov. Ne? Ampak jaz mislim, da se ene te razlogi, zakaj pač se to prekarno zaposlovanje, recimo, da se prestane na to, da se nekoga za pedagoško delo pač po avtorski pogodbi zaposli, pač nekoga, ki samo to dela, ne? Mislim, ne, da je še nekaj drugi zaposlen, da se sploh prestane na to, pač da pogoji za to so bliže prej. Samo prej pač je bil denar za vse in pač se to ni prikazalo. Prišla je pa prišla kriza, vsi rezi in so v bistvu vse te stvari priplavale na vrh. Ne? Pač mogoče zdi, da smo zdaj večjem, nisem več tam, ampak da so pa zdaj večji antagonizmi med prekarnimi in tistimi, ki so manj prekarni. Ampak v bistvu je osnova, odnosi so pač bili nekako že prej. Ne? Tako da financiranje tudi ne bo vsega rešeno. Zdaj sem, kaj sem malo gledala pač po svetu, kaj se dogaja, recimo v Ameriki so ogromno financiranja v nekatere področje vrgli in pač imajo pa 70% ljudi je na prekarnih delovnih mestih. Ne? Pač, torej, ni nujno, da pač če samo pač denar vržeš v sistemu, ne, da se bo to izboljšalo, ampak je treba pač čisto več stvari pač porabiti. Ne. Čeprav pač financiranje je tak. Mogoče pa je prvi korak. No, še moje zadnje vprašanje, preden damo besedo publiki in namreč rešitve. Nekaj ste že omenili, da je rešitev v dodatnem financiranju očitno ne. Seveda, ampak tudi če damo denar v univerzo, se verjetno bistveno položaj prekarcev ne bo izboljšal, ali pa mogoče se bo, ampak verjetno potrebujemo še neke dodatne ukrepe, ali to sindikalno organiziranje, ali to kaj podobnega, to je moje zadnje vprašanje, torej rešitve. Saša mi ne eno
so odlične, to je transparentnost. Jaz mislim, da je transparentnost bi zelo velik stvari razrešila. Predvsem to, koliko so ljudje, da bi za vse ljudi okoli videl, koliko so raziskovalno nadobremenjeni, koliko so pedagoški nadobremenjeni, koliko imajo teh in onih in tretjih dodatkov, zato ker to bi tako nekako vrstila, aha, je to neko okolje, kjer je dobro delo nagrajeno, ali to okolje, kjer je kimanje in usluge bolje plačano. Mislim, da transparentnost je ena stvar, ki je prva. Druga, jaz mislim, da se zelo veliko zaposlitev skrivajo v programskih skupinah. Žal, v nadobremenitev programskih skupin je ogromno raziskovalnih zaposlitev. Zakaj raziskovalnih? Jaz mislim, da ob tem demografskem trendu, če ne bomo imeli ogromno enih Kitajcev, ki se bojo upisovali na naše univerze, pedagoških delovnih mest res. Žal, zasedeno software bo pač za eno generacijo, dve generacije smo zapolnili, ali pa so ga počasi spet začela sprezniti. To je to. Torej, prvič, nadobremenitve, čim več raziskovalcev zaposliti, drugič pa mogoče privabiti kaj tujih študentov, ki bojo plačevali svega žepa šolnine in se bo mogoče spet odprlo. Okay. Tukaj prije pa hvala do tega, ne? Da si nekateri izplačujejo avtorske honorare za izredni študij, namesto da bi dejansko za ista sredstva zaposlili in razvijali svoj lastni kader, ki bo lahko čez 10-15 let prevzela njihova mesta. Omenil bi še to, da se zujpovcev ne pospravijo penzije. Zelo veliko zujpovcev se podaljša. Čeprav naj bi že pred leti bi mogli nekateri ljudje, ki so dosegli mejo za upokojevanje, bi mogli dejansko ljudi, ki so jim podaljševali. Ne vem, sam na univerzu v Ljubljani, mislim, da je bila številka še lani okoli 50-60, tako. Zanimiv mi je še, ampak prav podatkov pa nimam. Ampak po mojem, trenutno na leto zaposlimo manj ljudi na univerzu v Ljubljani, kot pa rata rednih profesorjev. Ampak to je samo sklepam, nimam po podatkov. Iz univerze je pa zelo težko dobiti take podatke, recimo, če rektorja vprašaš, aha, bi lahko lepo prosim poskrbeli za to, da se dobimo podatke o tem in tem, ali še to bo pa zelo težko. In eden iz problemov je raztreščenost Ljubljanske univerze, ker ima dejansko fakultete ogromno avtonomije. Oni zbirajo podatke na svoj način, pripravljajo na svoj način, analizirajo na svoj način. In potem je zelo težko iz teh 30 plus članic zbrati podatke, agregirati in jih prikazati na tak način, da je bilo smiselno. Kar bi omenil še, da ko sem bral recimo letno poročilo Univerze v Ljubljani za leto 2014, ki ima na 150 strani kupovanih analiz, nekje do nečesto dejanske prekarnosti. Da bi se povedali, aha, toliko ljudi ima dejansko nedoločen čas, toliko malo za določen čas, toliko neprojektnih pogodbah, toliko malo avtorskih honorarjev in tako dalje. Te analize ne obstajajo. In mislim, da če bi sindikati in vsi ostale, pač rečemo temu interesne skupine oziroma deležniki, če bi pritisnali na univerze, da mora priskrbeti te podatke, bi se že na podlagi podatkov lahko kakšne argumente dali, zakaj je treba kakšen sistem spremeniti. Zdaj, ker če prijaš podatke nekam knjizi reči, gledaj, ne morete se več zmazati, res je tako, ko smo rekli, ne? Potem mogoč ta pritisk kaj premakne. Pač, ko sem se eno stvari glede transparentnosti, eno so te podatke od univerze. Ena stvar so tudi recimo to, raztreščenost fakultetnih, kako se pač na vsake v bistvu po svoje nekaj dela, ne? Ko sem imela zanimiv pogovor je kolegica iz fakultete za socialno delo, njim so rekli, stroški režije so 30%, ampak bodite srečni, na FDV je 35%, mi smo ga v bistvu 15%, mislim to, ne, to, da se v bistvu ne ve. Ne ve se, kaj se na drugih fakultetah dogaja, koliko sredstev se jim reže. Pač recimo se, ne vemo, koliko je ljudi na avtorske pogodbe na drugih fakultetah. Mogoče se nam sanja, ker pač malo na svoje fakultete poznaš tam najši kolektivo, ne? Ampak za druge pa nimaš pojma. Ne? Meni se zdela zanimiva recimo rešitev, kar se, mislim, pač pedagoške zaposlitve so pač tavarne zaposlitve, ne? So pač za najdoločen čas. In da bi se to malo sprostil. Nekako, no, vseh sprememah, ki treba paziti, da se ne ljubi škode, ampak jaz si predstavljam, da bi kdo
ki je pedagoško zaposlen, rad raziskoval več kot recimo 10%, 20%. Pa že, če dobiš projekt, da se pač vržeš v njega in res pač nekaj časa investiraš, ampak v tem mestnem času bi se ti mogel pedagoškega dela malo odpovedati, ampak s tem se odpoveš varnosti in tega v bistvu noben ne bo naredil. Mislim, da se sam sebe v prekarno... Torej, da bi se to nekako prehajanje malo sprostilo, ampak to je težko, ker pač, če pa ne dobiš raziskovalnih sredstev, mora pa biti fakulteta še zmer zate zagotoviti delo. Ne? Pač, če si ti zaposlen za nedoločen čas, 100%, pač ti mora zagotoviti 100%, če ne pa pač ti plačuje za nič. Jaz sem tudi razmišljala, pač nekaj si ti pomenil glede pač... ene stvari so znotraj, se je treba narediti tudi znotraj skupnosti, tukaj se nekaj prej glede, da se pač prekarni med sabo ne dogovarjamo, ne poznamo, ne vemo, kaj se dogaja, ne vemo, kakšne situacije so ljudje. To bi se dalo v bistvu čist brez univerze narediti. Ne. Pač nekaj tega, tudi ti delaš z mlado akademijo, nekaj tega sem poskušala delati z svobodno univerzo. Mislim, da bi to bo treba malo spet zaktivirati. En segment je pa tudi, kaj se je spremenil mogoče iz časov, ko so naši mentori, recimo, se zapisovali na fakulteti, da je zdaj nas veliko več. Ne? Veliko več nas je pač z doktorskim nazivom, veliko več se nas pač želi imeti skupaj na delovno mesto. Jaz mislim, da je večja konkurenca, večja konkurenca je ne samo zaradi številčnosti, ampak zato, ker tudi v zasebnem sektorju se pač mesta za postdoke ne pač odpirajo. Ne? En tak primer, zanimiv je bil lani v Franciji, so bili ogromni protesti postdokov in so zahtevali, da podjetja, če želijo imeti daljšo olajšavo za raziskovanje in razvoj, da mora zaposliti postdoke. Pač to ne, da se to vključi gotovo. In zdaj pri nas to pri olajšavi davčni tega ni, mislim, tega pogoja ni. In tudi zdaj pri pametni specializaciji, ki ne bi, pa tem novem programu, ki ne bi pač inštitute, fakultete in podjetja povezali, je 3% sredstev je za kadre. To ne. Ni, pač ni. Če bi se več teh sredstev dal v to, da se postdoke, te, ki zdaj ne bojo pač prišli kam, mislim, kar pedagoško smo zdaj univerza zaprta, raziskovalno tudi trenutno ni sredstev, ampak mislim, da dosti te ljudi bi lahko tudi tam šlo uspešno delati v pač raziskovalne oddelke v zasebni sektor, ki pač trenutno ni veliko. Na univerzi dve stvari sem rekel. Ne. Ena je transparentnost, ki ne vem, ali bo rešila problem prekernosti, verjetno ne, ampak je v vsakem primeru to, kar se prišlo na dan ne, v zadnjem času, kaže, da je zagotovo potrebna. Ne. Druga stvar je demokratizacija upravljanja. Ne. To praksa, ko smo prej rekli, ne, pač nek profesor, ki izbere svojega naslednika, je problem pač teh hierarhičnih odnosov na univerzi. Ne? In ne vem, dejstvo, da so akademski zbori, neki debatni krožki, ki zanimivo že kako izbor volitve dekana potekajo. Ne? Da akademski zbor potrdi kandidata ali kandidate, potem grejo ti predlogi na senat, senat potem predlaga nekoga rektorju in potem rektor načelno sicer vedno izbere to osebo. Na filozofski fakulteti je bil primer, ko je pač nekdo postal dekan, ne da bi bil izvoljen, ker nišče ni hotel kandidirati. Konc koncev ima rektor avtonomijo, da izbere dekana. Ne. Že tu je en ukrep, kot prvo, da niso vsi delavci zastopani v akademskem zboru in v senatih,
in same pristojnosti akademskih zborov, ne, kar se tega tiče. Ne. Za prekarce same pa seveda organiziranje, ne, ki je lahko težko. Ne, po mojih sindikalnih izkušnjah, neko marsikdo raje računa, pač se to, kar je že bilo rečeno, prej pač boljš potrpet, pa mi bo že kdo zrihtal, ne, pač ni nujno, da je to ena oseba, ne, ampak pač ne se zameri tistim, ki so tu in odločajo o stvarih in reči biti tiho, kot pa, ne, če tudi imam primer, da lahko izložim zaposlitev na sodišču za iti to, ne. Ampak vsekako, ne, če se začne na tej fazi informiranja, pogovarjanja o stanju, o skupnih problemih, je nekak prvi korak. No, zdaj imate pa besedo vi. Prvo rečem nekaj zdi se vse, ki se vrejo kot inšpektoratov kot koš. Ne se nekaj nekaj več o tem. Inšpektorat in koš? Sveda, prosil bi vsakega, ki ima vprašanje, samo da pride sem, da dobi mikrofon, ker se ne sliš dobro. Lahko sem lahko na glas. Ja, pa mi smo ne bil. Ja. Zdaj bilo rečeno, da se nekaj reševalo glede prekarnih zaposlitev s pomočjo točk in inšpektorata. Pa je se nekaj reševalo glede prekarjata, glede točk in inšpektorata? Glede zaposlitev. Kaj me zanima, kaj več je tem? To sta dva konkretna primera, sta bila na fakulteti za družbene vede. Pri enem je sindikat sodeloval, pri enem, pri drugem pa ne. Ampak šlo je v prvem primeru za veriženje pogodb za določen čas. Ti so se potem sicer rešilo v mediaciji, tako da ni prišlo do sodišča, ki bi razsodilo, da je bilo nezakonito, ampak je šlo zelo verjetno. Mislim, da bi sodišče zelo verjetno razsodilo v to smer, da je bilo veriženje pogod za določen čas nezakonito. V drugem primeru je pa bil primer asistentke, ki je delala več kot pol leta brez pogodbe in brez plačila, potem, ko se je pogodba za določen čas, ja, za mlado raziskovalko iztekla. To se je tudi rešilo prek medijacije, ampak mislim, da tudi sodišče bi moralo razsoditi, kot je v zakonu o delovnih razmerih napisano, da v takem primeru, če ti poteče pogodba za določen čas in nadaljuješ delo pri delodajalcu, načeloma ti pripada pogodba za nedoločen čas. Tudi. To so bila dva primera na FDV. Ampak problem je vedno pri teh individualnih primerih, da zelo dolgo traja, preden kamorkoli pride, to so lahko zelo dolgotrajni postopki, izid ni jasen, ne, tudi, če se zdi kristalno jasen, je potem vedno vprašanje, nihče ti ne more garantirati, kaj bo, stroški so s tem povezani, pač prav, da se moraš ta čas, ki nimaš zaposlitve, mislim, da je že to faktor, da se marsikdo niti ne odloči za to pot in počaka. Govoril sem tudi tem o povezovanju, organiziranju, oziroma v omanku organizacije prekernih delavcev. Bili smo rešitva kot v smeri transparentnosti, pa to se mi zdi, če je bilo transparentno, se mi zdi, da je vzorno računati neke sistemske rešitve in bi se nekaj zredočil na to, na sindikalno združevanje. Prekernci nimate dobenega sindikata na univerzi, pa a je rešito neko učenjevanje v sindikate in recimo tako ponemoči ta subjekt. Pa še druga stvar, pa sami sindikati so zelo močno heterogene strukture. Imaš redne profesore vnotraj svojimi privilegiji, ki jih branijo in imaš tudi recimo raziskovalce. Kaj te rešito? Je rešito v takom povezovanju? Vprašanje je, kaj je rešitev in sicer ali povezovanje znotraj obstoječih sindikatov in tam v bistvu poskusiti vplivati ali pa izven tega. Moj komentar, jaz sem ustanovil, ne rekel, kaj ustanovil, ampak pobudnik sem mlade akademije, ki naj bi bila točno to, naj bi bila neko združenje mladih v visokem šolstvu in znanosti.
Zdaj, mlada akademija sama po sebi je dobila mesto pri sodelujem, dejansko pri noveliranju ZVIS-a in pri pisanju novega ZRDD. Tako da v demokratičnem procesu vpliva imamo nek kanal odprt, torej lahko smo sogovorniki. Treba se ga tukaj zavedati, ne, da si potem, pač zdaj ravno prihajam iz enega od teh pogajanj, si za mizo, kjer so štiri rektori, kjer sta dva sindikalista precej močna, in interesi, morate vedeti, da interesi rektorjev in interesi tistih, ki so že sindikalizirani, so proti prekarcem. Njihovi, to je vested the interest, ne? Mislim, ti si njim konkurenca neposredna. Zdaj, seveda, tam noter so ljudje, ki so fantastični, ampak so tudi ljudje, ki niso tako zelo fantastični. Ne? In se bojijo v bistvu kakšne koli konkurence. Tako da povezovanje znotraj obstoječih sindikatov se meni osebno, ampak to je moje mnenje, ne zdi pretirano produktivno. Povezovanje zunaj pa, gledajte, če bomo kako srečanje mlade akademije, kdaj organizirajo tri kot razradne. Best interest. Ja, best interest, ja, mislim, jaz plasno služim s tem. No, ampak mislim, ti obi jaz sem izkušnjo isto pač, da ustanovil sindikatne PDV-je, kjer smo ga v bistvu ustanovili sami taki, ne, pač, mislim, večinovo, no, pač prekarci. Iz pač potrebe. In, pač, mislim, da je dost dober, pač, mislim, dobro sem pač tam še dost dober deloval to, no. Mogoče pa to, ne, da sta to dva nivoja. Ne. En nivo je nivo države, da to se tiše ZVIS, da ste pač 63 člen, da imaš pač nekoga tam, ki ima podatke, lahko strežen in mogoče kaj dosežen. Drugo je pa to, da se na fakultetah povežejo tisti, ki so prekarni in poskusijo vplivati na sistem. Ampak v tukaj je spet to, ne, a ti dejansko hočeš pljubati pa nekom, ki te okolj zapustijo. In pridemo spet v eno tako situacijo, kjer si v bistvu precej nemočen. Mislim, da se, ne, glede na to, da sem bil najavljen kot predstavnik visokošolskega sindikata pod govor, verjetno ne bo nikogar presenetil, pač valjda je potrebna oblika nekaj sindikalnega organiziranja. Zdaj, a lahko obstaja nek sindikat prekarcev, ker je tako dvomen? Mislim, moja izkušnja je bila, vse to, kot sem rekel, da je zelo težko prepričati prekarce, da tudi, ko bi se dalo s pomočjo sindikata zadevo potem pravno peljati naprej, ampak na sodišče marsikdo se ugotavlja ali reče pa le, sam čakam, da to odevam, pa grem, ne da se mi več s tem, ali je nek strah za tem. Ta sindikat lahko tu marsikaj nudi, ne, že to, da nudi nek pravno podporo, pomoč, svetovanje. Ker žal, bi rekel, je stanje takšno, ne, in zdaj govoriti sindikate abstraktno, ne, to nima smisla, kot da je nekje tam zunaj. Ne, pač sindikat smo njegovi člani, ne, in je na ta način, kot bi si jaz želel, ne, da pač popizdimo in pač en dan nikoga ni na delo, pa rečemo štrajkati, jebite se, ne, pa dokola koga s kolom po glavi. Ampak v tej klasični obliki militantnosti je zelo, zelo težko zmobilizirati ljudi. Ne. Tako konc konca potem precej ostaja to v tej smeri pravne pomoči ali pa potem nekih pogajanj, kot pogajanj vlade. Ne. Tako da, mislim, da je sindikalno delovanje, da se poveže to dvoje, ne, in delovanje tam na delovnem mestu konkretno in pritisk na vzbor. Mislim, ne, nikakor se ne bi mogel strinjati, da naš sindikat je nekak proti prekarcem. Ne. Po mojih izkušnjah nikoli ni bil. Ne. In interesi rektorjev so zelo, zelo specifični, kot sem prej rekel. Ne, pač. Rektorjem je zelo v interesu, da bi postali oni neki menedžeri in dobili čim bolj proste roke pri upravljanju kot eno in kot drugo, ne, kot se kazalo v tem primeru, ne, zdaj, teh honorarjev za dodatkov za stalno pripravljenost, ne, ta internacionalizacija, ko je prišla potem kot alibi, ne, kaj pomeni v bistvu internacionalizacija, povečati izredni študij. Zakaj izredni študij? Ker je tu neka pravna praznina. Ne. Zakon je tako nejasno napisan, da se ne ve, ali je, ni mogoče zakona razbrati, ali je izredni študij del javne službe ali ni.
Ne, in ta pravna praznina pomeni, da pač tam pravila očitno ne veljajo. Ne, ne veljajo, veljajo enaka pravila kot na rednem študiju in si nastajajo potem 100 tisoč evropskih honorarij. In seveda je to interes teh akademskih elit. Pač čim bolj proste roke, ne, čim manj teh pravnih omejitev, ki pridejo z javnim denarjem, ne, in čim več tega kvazi tržnega denarja. Ne, čeprav se vse dejavnosti, ne, izvajajo v javnih prostorih, za javno infrastrukturo in tako dalje. Ne, to nekak v pravni praznini obvelja kot dejavnost na prostem trgu, ali kako je že. Ne. Mislim, da tu za prihodnost je zelo, zelo ostra razlika. Ne, ne gre za razliko med redno zaposlenimi in prekarci koliko, ali pa za razliko med sindikati pa, pa prekarci, ne, ampak predvsem med tem slojem, ne, akademskih elit, ki zelo aktivno delujejo na neki komercializaciji od znotraj, notranji privatizaciji univerze, ne, ki izgleda kot pač krepljenje nekih upravljalskih funkcij, ne, odmikanje nekih upravljalskih funkcij stran demokratičnega nadzora in po drugi strani, ne, povečanje teh virov dohodka, nad katerimi ni nadzora, ne, kot je izredni študij, ne, kar se skriva pod to internacionalizacijo. Tudi pa sem. Moj mi je učil para krajšovec prihajam iz fakultete za elektrotehniko. Ja, samo sem mišljenje, bom rekla, da ko bom delila z Jerneja, v transparentnosti, tisto, ki so vsi izpostavimo, ne. Ampak mislim, da imamo tukaj en osnovom problem, in sicer to je neustavnost, ne. Ne skladje za slovensko ustavo, univerzo Ljubljani specifično, ker imamo dvojno pravno osebnost, ne. Zato tudi univerza moli, kaj se dogaja na fakultetah in do tega odprave te anomalije, da se nihče neče zauzeti. Ne. Ker kadar si želi fakulteta, da je pravna osiba, je ona pravna osiba, kadar si pa to doželi univerze po univerze. In dokler tega ne bomo odprave tudi transparentnosti kredirano zvajanje na celotni univerzi, ne bo. Mila še vedno lahko kromila koliko tako fakulteta po svoje. Zakaj se tega ne želi, verjetno jasno. Nekaj vedno sedem in tekar, ali pa bil še tekar na, na vrh, ko se vrne potem nazaj v svoje okolje. Mislim, da je to že leta 98 pozvalo ustavno sodišče dalo mnenja, ne, da je treba to uskladiti. In prej v vseh novelah, noveliranje zakona je to tiska ostaja in nihče neče o tem slišati. To je tipično na našo univerzo življenje. To potem sama zagovarjam 100% plače iz javnih sredstev. Programski denar je namenjen za raziskovanje. Zavedam se, da pedagoški kader nima sredstev, da bi izvajal raziskave. Ne? Tukaj je zavezan, da mora delati 30-50% raziskovalno. Če si predstavljamo to na novem področju, recimo, ko potrebujemo komikalje, instrumente in vse to nimaš kje vzeti. In vse kakor denar, tudi pedagogi so valjda upravičene do denarja iz programskih skupin, ampak jaz pravim ne zaplačujem. Seveda rabijo material, rabijo opremo, rabijo jih na konference in vse to, ne. Ne pa sami plačati. Tudi jaz sem delala ostro mejo, ne. In če že govorimo recimo o postdoktorskih, zdaj smo imeli ta trapast v spisu brezposelnih, ki je bilo veliko govora o njih. Če bi se dva profesorja iz programske skupine odločila, da si dejansko želita enega postdoktorja imeti, ki se je odpovedala sam svoji 20% nadobremenitev. In to. Ker njuna 20% nadobremenitev skupaj pokrije pa vsem enega postdoktorskega študenta. To potem, ker sem da sama čista raziskovala, ker se borim za projekte, a ne se borim iz dneva v dan, bom rekla, ko bom rekla, da sem izletela iz sistema nacionalnega financiranja in nekrija sam EU, a ne. Bom pa rekla, da zgleda to tako. Dela 100% na raziskovalnem projektu v evropskem, ki ga moraš realizirati. In v tem času, ko čakaj, ki se tako po 20 letih spet iztekla pogodba, iščeš, konkuriraš vsem drugim, kaj moraš delati. Pišeš projekt, nov projekt, iščeš nov projekt, a ne. Tako da si res dejansko na koncu zelo, zelo močno omejen s tem časom, ki ga lahko preživiš dejansko za raziskovanje. In to je usoda raziskovalcev,
ki smo na konkurenčnem trgu. Tako da tukaj imate vsem pedagogi tisto svobodo, bom rekla, garantirano možnost, da veste, da boste preživeli, pa vam ni treba ves čas ustvarjati projekte. Mi ne moramo več pisati člankov in raziskati. Taka je situacija. Ker, kot je Jernej rekel, z RRS projekte je konkurenca 10%, v Evropi jih ocenjujem, je konkurenca 10-15%, da pride skozi, gospodarstvo je to brez nami. A mogoče še en tak podatek, ko prej ni bilo čisto jasno, za pedagoške delavce dejansko zaposli rektorja in gre za raziskovalce pa ne. Raziskovalce nam podpisujejo pogodbe dekanov. Tako da to je na fakultetni ravni. To je spet ta diskusija. Nekaj se dogaja na fakultetni ravni, nekaj na univerzitetni ravni. To potem. Glede na to, ali boš ostal pa preživel ti pa reference in high indeksi, in ali dve črtici in citati, prav en. Eno izmed stvari, kar je rekla, deloma je to, da se pogovarjamo o tem. Jaz mislim, da to, da sploh, da vidiš podatke, da veš, kakve situacije. Jaz se spomnim, da mi 10 let nazaj, ko sem prišel na fakulteto, malo manj, se mi sanja ni o tem, kak znanstvena politika deluje. In ne vem, jaz se bom potrudil in hvala za organizacijo tega, mislim, da je to en izmed ključev. Da se pač celo mlado generacijo mrvejo izobrazi v tem, kak sploh potekajo stvari, kaj sledi, zato da potem tudi oni lahko zmogli od spodih poskušajo vplivati na to, kaj se na katedrah, kaj se na fakultetah, v akademski sveti in podarje in dogaja. Tako da hvala za organizacijo. Še kakšno vprašanje? Če ne, bi se prav lepo zahvalil vsem trem gostom, prekličil, da so me pustili, da imamo tukaj ta dogodek. Tudi vsem vam, da ste prišli in lahko debato tudi nadaljujemo v bolj neformalnem vzdušju. Hvala.